Živijo, ful tukaj. Vi gledate slovo na izi. Jaz tukaj razlagam slovo na najbolj izi način. Glavne besedne vrste. To se sliši tako pomembno, a ne? Zato jih moramo tudi na isti način obravnavati, a ne? Prejšnji teden smo znali zgodbico sam ostalnik. Yeah. Danes bomo pa spoznali pride v hišo. Nik. Lepo hišo, mojo hišo, prvo hišo. Torej, kar začnimo. Nekoč, oziroma ne tako dolgo nazaj, je živel Nik. Ne, sej ne. Res, da bomo obravnavali pridevnik, ampak ga bomo na drugačen način. Rečemo, da je to neke vrste izobraževalno obdaj. In s kom ali s čim bi vam na najbolj primeren način predstavil pridevnik s najbolj smešno trapastimi in neverjetnimi psi na svetu. A že veste, o kom govorim? To so hrti! Pridevnik oziroma zgodbica o hrtih. Irski hrt ni samo pasma, ampak bi si upal trditi, da je kar živalska vrsta. Res, posebna živalska vrsta. Dolge noge, ozka glava, globok prsni koš, kratka, fina dlaka, izrazita ukrivljenost hrbtenice. Ja, to je samo nekaj res skromen del prepoznavnih značilnosti te znamenite kopenske živali z drugim najhitrejšim pospeškom na svetu. Hrti so nasmejani, prav slovijo po svojem čudovitem nasmešku. In smešni, takih grimas in poz zasledimo pogosto. Seveda govorimo o gracioznosti, za nameček pa še spijo z odprtimi očmi. In elegantni, čisto zares, ali pa tudi ne. So tudi zelo hitri, sploh veliki angliški hrt ali greyhound. Dosežejo hitrosti do 73 km na uro in so drugi najhitrejši sesalci na svetu. Lahko bi rekli, da so prav leteči, saj so 75% časa, ko tečejo v zraku. V bistvu prav letijo. So tudi zmrznjeni. To ne mislim dobesedno. Rado jih zebe, saj njihova telesna temperatura bistveno višja in sicer je v povprečju 40 stopinj Celzija. Zato so pogosto tudi oblečeni. Kljub izjemni hitrosti, ki jo hrti razvijajo pri teku, so tudi neverjetno nerodni. Njihova telesa jim komaj da dopuščajo sesti. Če bi šele videli, kaj vse izvajo, preden ležejo. To je prava risanka. Vrtijo se in vrtijo v krogu in ko jim končno uspe, pa si na ves glas oddahnejo od olajšanja, ker jim je uspel ta neverjeten podvig. Zdaj si pa predstavljajte, da lahko ti velikanski psi sposobni tudi to izvesti na navadnem stolu. Noro! Veljajo tudi za pregovorno lene, saj prespijo več kot 16 ur na dan. Ko se zbudijo, pa so tako utrujeni, da morajo počivati že kakšno uro ali dve. Njihov vid je izjemen, širokokoten. Vidijo kar 270 stopinsko in ni celo 8 km pred se. Si predstavljate, to je že skoraj kot kakšen kuščar. Kako so šele crkljivi? Za njih zagotovo velja tisti pregovor. Če jim ponudiš prst, hočejo roko. Ko jih pobožaš, je konec. Za namen pol ure si pečen s čohanjem. Ampak priporočen čelado, njihovi smrčki so zelo trdi. Verjemte mi, iz izkušenj vem. Pa še nečesa ne smem pozabiti. Hrti so pregovorno norčavi. In hitro se utegne primeriti, da ostanete brez vrečke piškotov, oni so pa prepričani, da so se dobro skrili. Zelo so suhi. Nič kolikokrat sem bil deležen kakšne pripombe, naj že nahranim te boge pse. Da v njihovih nogah niti ne govorim. Včasih imam občutek, da se bodo te palčke kar zlomile pod njimi. Še ena stvar, ki se mi zdi pri hrtih prav fascinantna. So nevedni in zelo boječi. Res,
Ne vedo, da so veliki in če pride mimo ogromnega psa male strašne čivava ali sosedova višavka pika, se pogosto prestrašeno skrijejo za lastnika in čakajo, da bo grozna pošast odšla. Hrti imajo toliko posebnih lastnosti, da bi lahko ta film čak trajal 10 ur, ampak bomo tukaj z lastnosti zaenkrat zaključili, po koncu filmčka pa si v dodatku le oglejte še vse ostale čudovite lastnosti te neverjetne pasme. Velik hrt pa malo čivava, hrt se, pa vi to vidite, pa se hrt kar za vami skriva. Ne heca se, to se je res zgodil, ampak ja. Zdaj smo ugotovili, da so hrti hitri, leteči, smešni, veliki, širokosrčni in tako naprej. Torej, besede, ki nekaj opisujejo, so pridevnik. Ja, ne? Pridevniki, ja. A veste, o kateri vrsti pridevnikov smo zdaj govorili? Torej, to so bile lastnosti in logično je, da je to lastnostni pridevnik. Eni mu pravijo tudi kakovostni pridevnik, ampak ja. Lastnostni pridevnik opisuje lastnosti, logično. Za lastnostni pridevnik se pa vprašamo, torej, kakšno, torej moški, ženski in srednji spol, ne? Lep, lepa, lepo. Pol imamo pa še kolikšen, kolikšna in kolikšno, torej velik, velika in veliko. Moški, ženski in srednji spol. Da imamo več vrst hrtov, sem že povedal. Zdaj pa je čas, da jih nekaj, vsaj najbolj poznanih, tudi naštejem. Torej, veliki angleški, mali in veliki italijanski, afganistanski in tako naprej. Še en, ki mi je strašno všeč, pa je irski volčji hrt. Ravno tako, hrte ločimo tudi, seveda je to človeška pogruntavščina in če zdaleč ne dobra, po namenu. V Španiji so hrti lovski, v Angliji in na Irskem pa tekaški. Obojim pa se slabo godi v življenju. Ti hrti niso hišni ljubljenčki, kot jih poznamo pri nas, ampak jih grdo izkoriščajo, še bolj grdo pa jih tudi zavržejo, ker niso več sposobni upravljati svoje naloge. Zato med hrti sedaj ločimo še na dva načina. Imamo hrte, ki so posvojeni, lahko bi rekli tudi rešeni in vzrejeni. To pa so hrti, ki jih ponujajo vzreditelji. Nikomor ne bi rad delal krivice, torej če se odločate za hrta, so posvojeni vsekakor boljše izbira, saj so ti kužki običajno neverjetno hvaležni in ljubeči. Vsi hrtki, razen irskega, volčjega in afganistanska, ki smo jih danes videli na fotografijah, so posvojeni. Pomagali pa so jim dobri ljudje pri društvu Hrti svet Slovenije. Hvala Hrti svet Slovenije! No, kjere besede so pa tokrat brej izpostavljene na fotografijah. Torej, veliki angleški, posvojeni, afganistanski in tako naprej. A veste, kjere besede so to? To so, ja, vrste. In če je vrsta, je to logično, da vrstni pridevnik, ne? Torej, vrstni pridevnik nam pove, odkot? Afganistanski hrt. Čemu? Torej, pletilni stroj, kar plete. In če iz česa, bombažni prt, iz bombaža. Vprašamo se pa, kateri, torej irski, vzrejeni, posvojeni in tako naprej. Za katerega hrta bi se pa vi odločili? Za, torej, lovskega ali tekaškega? Moja hrtka sta, kot ste verjetno videli, velika angleška hrta, oziroma greyhounda, kot je ime v originalu. Tudi lovrova lepotička je greyhoundica. Ravno tako Matejin, Anin in Damjanin. Kaj pa Tadejin? Ta je prav posebna lučerka, mešanka med več hrti. Svojih ljubih hrtkov ne bi dal stran za nič na svetu. Moje življenje je, od kar sem z njima, bistveno bogatejše. Njuno pa, v to verjamem, tudi rad jo imam. Vse imam res, ker sta zlata in ker sta moja. Ja, tudi ta beseda moja je pridevnik. In takrat, ko si nekaj lastimo, prisvojimo, prisvajamo, je to seveda, da, ne vrstni, ampak svojilni pridevnik. Torej, to je tudi tretja in zadnja oblika pridevnika. Vprašamo se pa čigav, torej moj, mami, njegov in tako naprej. Ker je bilo snovi kar velik, bomo tukaj le zaključili s filmčkom o pridevniki. A ne? Jutri bom pa posnel in objavil še podrobnejšo razlago pravil, kolikor pr sam ostalnik. Verjemte mi, oglejte si še sam ostalnik. Dober filmček je zabavanje.
Glavno, ja, danes smo pripravili snov, jutri jo bomo pa še utrdili v temelji. Pa še to, če boste kdaj hotel posvojiti kakšnega ljubkega štirinožca, pa verjamte mi, hrti so res zlati kuški, zdaj veste, na koga se obrniti, na Hrti svet Slovenije, ja. Lahko tudi mene pokličete, pa vas bom povezal naprej in pa vam bom dal pač kontakte njihove. Evo, to je to. Upam, da vam je bil všeč ta filmček. Če vam je bil, ga lepo prosim všečkite. Veliko sem se potrudil. Vse se za vse filmčke. V glavnem, ja. Mogoče se naročite, bom takole dal, da se lahko naročite, samo kliknite rapte in ja. Mogoče pojete prijatno. To je to. Lepo se imejte. Se vidimo jutri. Čau. Zdaj smo prišli do čudovitih lastnosti te čudovite pasme. Hrti so vzvišeni oziroma plemiški. Včasih so lahko imeli hrte samo plemiči in še to so se ločevali po barvi. Najpomembnejša sta pa vsekakor, kraljica Viktorija in kralj Henry VIII. No, pa že kakšna znamenita osebnost bi se našla. Recimo Kleopatra, Roosevelt, Al Capone, Frank Sinatra in tako naprej. So široko srčni, dobesedno. No, v bistvu bi bilo bolje, če bi rekel, da so veliko srčni. Njihovo srce je za 10-15% večje, kot pri drugih pasmah. Zatega, ker so tako suhi, kot sem že prej omenil, imajo v prsnem košu dobesedno nagnetene najpomembnejše organe, torej srce, pljuča in želodec. Zato moramo vedno paziti, da ne pojejo preveč, drugače se lahko zadušijo. Sploh s briketi, ki se v stiku s tekočino razširijo. Pa pisani. Poznamo 18 osnovnih barv in kar 55 mešanih barv in vzorcev. Žal, sivih z oranžnimi jantarjevimi očmi skor ni več, saj so jih vzreditelji pobili za tega, ker so veljali za hudičevo seme. Hrti so tudi rojeni za dramske pse. Ne hecam se, v kar 11 Shakespeareovih igrah so bili omenjeni, pa verjetno so v tistih časih tudi sodelovali pri uprizoritvah. So tudi najstarejša pasma. Zapise o hrtih najdemo že pred 3500 leti. Seveda govorim o Egiptu. V Evropi so se iz Španije in Italije razširili tudi na sever in iz prvotne pasme pa je nastalo kar 13 različnih. Bili so tudi omenjeni v Bibliji. Statistika pravi, da so hrti tudi najbolj zdravi psi. Če ne štejemo številnih poškodb, kar sem že povedal prej, zelo nerodni. Pa še to, živijo 10 do 14 let. Še za konec pa sodijo med 5 najprijaznejših pasem na svetu. To je čista resnica. Še ena velika zahvala Blaški Ribič, Mateji Šilnik, Ani Strahovi, Tadeji Koren, Damjani Rožič, Ivanu Tavčarju, Lovru Duževiču, Senadu Kariču, Tini Kozel, Milanu Jontesu, Nani Bojani Razpotnik. Hvala vam, ker ste mi dovolili objavo fotografij svojih čudovitih hrtkov. Lepi so.